nisem niti povedal doma, ker boš, da ne vejo, ker če ne mama... Kam greš v neke sekte? Ja. Vsi so me spraševali, a si okej, si v redu, veš, mislim, rabiš prav ono. Kaj je z vami? Veš, ko vidiš v filmih, ko se eni tako in delajo, dejansko sem bila tako. Evo, zdaj po tehničnih težavah, zdaj ka ni Nika, je malo tehnični zapleti, ampak zdaj smo le... Hana, vse v redu, ja? Preveri še enkrat. Vse v redu, okej, da ne bomo snemali za džabe. Jaz sem mislil, špele pa res smo prazno. Karin, lepo pozdravljena. Hvala za tvojo potrpežljivost, da smo šli čez te tehnične težave. Ja, temu kotu se pripravljala psihično na pogovor, ne? Ne, se ni tako hodilo. Ne, sem ful vesel, da si bila pripravljena. Tako da, a si še kaj živčna? Ja, seveda, da sem. Cel cajt vam ne zahetam. Ne, zdaj bomo padli v pogovor, zdaj bo ful fajn boš videla. Tako da eden izmed razlogov, zakaj sem te povabil na podcast, je zaradi tega, ker izvajaš nekaj zanimivega, kar tle se mi zdi na Horiškem, nisem še zasledil, oziroma mislim, da ni drugih izvajalcev kot pa. Misliš na masaža obraza? Tako. Tako da lahko, ker sem bil pred kratkim pri tebi in sem bil ful pozitivno presenečen. Pač nisem dvomil, da bo slabo, ne? Sem verjel, da bo dobro, ampak me je pozitivno presenetilo. No. Malo sem šel tudi potestirati, da vidimo, da če je res v redu, da pa lahko ki pametna povem tle na podcastu, ne, da ne samo fejkam. Ne. Ampak, vidiš, saj veš, o čem govoriš. Tako. Nekaj, če ne bi bilo, da bi prišel sem, pa pole neki govoril od te masaže in nimaš pojma. Tako da, ja. V bistvu tako, zdaj na Goriškem sicer se tudi to izvaja, pač te masaže obraza, ampak se ne toliko govori od tega, ker masaža obraza je v bistvu en del, mislim, sestavni del celotnega telesa, v bistvu, ko se izvaja masaža. Zdaj tako, eni spustijo, eni naredijo na hitro, se pravi, pri masaži telesa v bistvu traja nekje 5 minut, recimo. Kot del navadne masaže. Telesa. Ja, tako. Zdaj jaz jo pa izvajam v bistvu 1 uro. Zdaj masaža obraza naj bi zajemala v bistvu obraz, nekaj vratu in lasišče, ker je masaža obraza in lasišča. Jaz sem se odločila, da izvajam to malo drugače, zato ker se mi zdi, da pač je pomembno, da zajamemo celoten zgornji del. Ker pač vrat, glava, vse se povezuje. Tako da v bistvu masiram roke, vrat, dekolte, lasišče in pač na koncu obraz. Recimo zdaj tle pač, jaz bi rekla tako, pri masaži obraza v bistvu se gre za sproščanje, pač tako glavni del tega, na kateri hodijo na to zaradi tega, ker v bistvu pridobimo tudi na dvigu, se pravi, se nam dvigne ličnice, pač ta povešena koža. V bistvu mišice na obrazu so tako dokaj zakrčene, bi se rekla, ker uporabljamo ene in iste. Se pravi, naše mimike so podobne vsak dan, ne vem, se posmeješ, narediš zmeraj isto, se skremžiš, narediš zmeraj isto, tako da so v bistvu zaspane in s tem v bistvu jih spodbudimo, no, tako da ja. Ko se pa srečala s tem, zaradi tega, ker zdaj smo omenili, ta stvar ni še tako... Mislim, tako, ne prav sram. Jaz sem se zmeraj pač želela tudi delati, se pravi masaže nasplošno, ne. In nisem vedela, kako bi jaz pristopila do tega, da bi sploh začela delati. In potem sem rekla, probam z nečim majhnim, ne. Se pravi, ne na celo telo, ampak na nekaj, se pravi, sem imela na izbiro, ne vem, roke, pač masažo roke, oziroma to refleksoterapijo, ne, pa ne vem, kaj je bilo še vse. In se mi je zdelo to pač nekaj majhnega proti tistemu, kar bi jaz na koncu pač delala, ne. In sem rekla, da pač probam s tem, da vidim, če v bistvu sploh pač to jaz ne znam, ampak če padem noter v bistvu, ne. In ko sem šla na ta tečaj, me je bilo malo tako, ne strah, ampak pred nečim novim, veš, kaj si, ne, imaš tisto tremo in tako. In še, ko sem prišla tja, so bile vse tako, vse neki znale, pač, ne vem, ene so bile v neki kozmetiki, druge so bile v, ne vem, vse so že nekaj imele, neko predznanje, no.
Jaz nisem imela nič, ne, pač samo YouTube in Instagram, ne. Pač Tako večina nas začne, ja, ne. pač, mislim, Saj jaz sem tudi začel, ne vem, prehrana, YouTube, evo, ne. Ja, sej tam, ja, pač zdaj je ful informacij. Ja, takrat recimo ta glavni del je bil YouTube, ne, prva stvar si šel pogledati na YouTube, ne. Pogledaš, kako se dela, ne, mislim. Se pač po eni strani je ful v redu to, ker dobiš neko predstavo, ne. In tako da ja, in pole pač, ko sem to naredila, sem začela tako malo doma, veš, ne vem, te moje ožji krog družine in tako. In se mi zdelo ful v redu in pač sem začela s tem in, ne vem, dobri feedbacki so bili in je šlo tako počasi naprej, no. Ja, to se spomnim, jaz sem tisto se spoznala, ker sem delala še v proteinih, ne, pole si še delala tvojo srednjo službo, pole kar nekaj si začela tu in pole se mi zdi, da je kar zalaufalo, ne. Ja, v bistvu že takrat, no evo, takrat, ko sem še delala tam, pač nisem vedela, da bom tam končala delati, ampak takrat sem imela ful neko željo po tem, ker pa celo življenje je pa zmeram nekaj vmes, ne. Ali so finance, ali se veš pač. Ja, ker takrat se spomnim, da si izrazila željo, ko smo se pogovarjali, da bi delala nekaj v tej smeri, samo nisi točno še vedela, kje in tako, ne. In pa sem začela pač to delati, tam itak sem zaključila službo pač in sem se posvetila v bistvu samo temu, ne. Tako da pač od tam je šlo pol naprej, ne. Čekaj, tečaj, kje si delala za to? V bistvu sem delala pri Vitalu. Pri Vitalu v Ljubljani. Je bil enodnevni tečaj, v bistvu nič kaj velikega. Oni v bistvu temu ne posvetijo neke ful velike pozornosti. To je pač tako, dosti jih dodaja to recimo tem negam obraza, naredijo malo masaže in to, ampak tako prav, da izvajajo, to je malo manj tega. No, tako. Čeprav, kar gledam tako po svetu, se pravi globalno, se pa dosti dela na temu, ker se mi zdi, da so ljudje malo bolj izobraženi. Ja, jaz sem prvič slišal za masažo obraza na enem podcastu in je bilo prav zanimivo, ker je pole razlagal, kako je pole skozi masažo in ta release tension, se pravi sprostitev tenzij in to, kako so prišle pole neke čustvene stvari, umor in tako, in je bilo pole prav zanimivo. Sem tudi sama že to doživela. Ja. Sem imela en primer stranke, mislim v bistvu jih je bilo več, no. V bistvu lih tako, veš, že tako, ko začnem masažo, najprej se očisti obraz in tako. In takrat, ne vem, vprašaš, ko je, pač tako malo. In takrat se začnejo kar počasi, veš, sproščati neka čustva iz ljudi in začnejo govoriti stvari, ki jih drugače ne bi. Ne vem, se zrečeš na cesti, tega ne boš govoril. In tam pride pa dosti stvari ven, ja. Ja, verjetno tudi tak intimen prostor, pa se čutijo pač je neko vzdušje drugačno, bolj sproščeno in ko začne se tudi v bistvu sproščati s tem, ne, začne tudi ven iz tebe hoditi stvari, ne, tako da ja. Ja, meni je bilo zanimivo, recimo pole že isti večer, ko sem bil pri tebi, se pravi popoldne, zvečer pole, ko sem prišel domov, sem prav čutil So te bolele čeljusti? Ja, dejansko, kot nek muskel fiber, sem prav, se dejansko pride do zanimivo, ne. Ja, se veliko to, kar sem ti prej rekla, ko v bistvu teh mišic ne uporabljaš vseh, ker imamo ogromno mišic na obrazu, ne? In pač ne pridejo do izraza vsak dan in dejansko pride do nekega muskel fibra v bistvu, ne? Ja, in pole drug dan sem cvetil, ne? Jaz sem te videla na cesti, si se kar svetil. Ja, malo je bilo ker je vse prišlo ven skozi kožo, na prav svetu sem. Ja, veš kaj, tudi recimo v bistvu z masažo, ne, se odprejo pore, ne, in v bistvu se izloča ven, ne, tako da dobi nek sijaj koža, ne. Da, ja. Kaj pa so recimo še kakšne koristi, take masaže obraza? Ja, tako, zdaj si pač si jih že omenila. V bistvu tako, pač te so v bistvu glavne, ne. Prva je ta, da v bistvu se ful sprostimo. To je pač res. Mislim, jaz ne moram nobene druge masaže primerjati s tem. Ne vem. To je ena stvar, druga stvar je za dvig, se pravi za dvig, ne vem, recimo teh podočnjakov, za dvig vek in tako naprej. Potem v bistvu koža se nam nahrani, ker pač se uporablja olja, ki so primerna prav za obraz. Recimo jojobino olje je ful fajn. Potem v bistvu tako, zdaj se pravi te dve stvari, potem recimo, kaj bi ti še rekla, kaj bi še bilo. Recimo zdaj, če imaš težave, ne vem, ti dam primer, nekdo, ki ful govori, recimo, ko jaz zdaj. Zdaj sem mogla masirati. Ne, recimo... Mislim, se lahko tudi sama masiraš, ja? Ja,
pač, kadar se spomnim. Ne, Ja, ja, dejansko se lahko jaz Aha, sam, okej. ne. Pač recimo nekdo, ki ful govori oziroma uporablja neke mimike obraza čez dan, dejansko v bistvu mu to koristi, ker v bistvu mu sprosti to napetost, ne. Ali pa recimo, ne vem, če si ful jezen, ali pa, ne vem, žalosten, kakorkoli, pač take, pustimo dobre, mislim, če si vesel, pustimo, ne. Če imaš take slabe, recimo, pač, ne vem, ko je žalost, jeza in to, stres, recimo, Okay. v bistvu tako sprosti obraz, ne, da v bistvu se to vda, ne, se pravi, ni tiste zategnjenosti, ne. Okay. Recimo, če si ti ful časa pod nekim stresom, ti dam primer, ne vem, da delaš nek projekt ali karkoli, to itak traja, ne, in se nabira in mišice postanejo zategnjene, ne, in v bistvu to ti v bistvu sprosti, ne, ker je nek release, ne. V bistvu pole skozi masažu se tudi ti, pole se ti Ja, veš kaj, zamenja v bistvu mood. se povezuje Kaj eno z drugim, ne? ne, Ja, ja. eno je pač kar vidimo, drugo je pa noter, ne, in to gre eno z drugim. Ne. Ja, se tu se pa hostel se ne zaveda. Mislim, ne pomisliš Ne, na to, ne? Se ne, isto je tudi pri ne. drugi masaži. Zdaj, Ja. če si ti skozi Ja, tako zategnjen, kaj vse itak si je vidim. stres, ne? In če ti Ja. pole sprostiš, Ja. pač, če samo spustiš Ja, ramena, že ja, tu ja. ublaži ta stres. In verjetno je pole pri Jaz- obražu isto, ne? Ja, Pač na isto čustva. je, ne. dejansko je isto, ja. Recimo tudi to, kar si zdaj rekel, ne, pač, ko prijejo ta zategnjenost v tem ramenskem delu, ne. Tam recimo, ne vem, vidim ogromno ljudi, ki pridejo, pač ja, me boli tle, sem ful zategnjen, me tle pač veže, ne. In dejansko ugotovim na koncu, da v bistvu ni zaradi nekega napora ali pa ne vem, da neka bremena dviguje, ampak je samo stres dejansko. Ja, ne. ker se skozi pele ono gor. Čeprav tako se mi zdi, veš, ko pomislim nazaj, ne, ko je kdo rekel, ja, stres, ne, stres je kriv za to, stres je kriv za ono, sem si mislila, kaj, stres je kriv za vse, ne. Pač tako je zgledno, ne, ampak dejansko ima ful veliko vpliv, ne. Ja, v bistvu se ni samo stres problem, pole ti kako reagiraš. Kako reagiraš, ja, seveda, ja, itak. Itak tu so neki stalni Seveda, stimulusi in ja, zunanjega ja, okolja, ja, in znotraj, itak. ne. In pole ali ti odreagiraš, ali greš v Ja. stres, v boj ali bek, ali Ja, v pač. bistvu so zunanji Ja. dejavniki in sam ti, ne, Ja. v bistvu, ne, tako In da. pole, ja, jaz imam s tem kar težave, ker imam Tudi skozi hor, pač ramena Tudi hor. jaz, Ne. pa se zasledim, Ja. ono, hitro dol, veš. Ja. In Ma pa ne zadnjič, ko pomaga. sem bil pri tebi na masaži, je bilo prav uno, ma ko si ti zatrnjen, ma kje sta me narobe. Ja, neč pač po Ja, veš, stresu, ja, ne. a veš, recimo, ko delam masaža obraza, ne, itak grem tudi po vratu, ne. In tam začutim recimo tisto napetost, ki jo v bistvu imajo ljudje, ne. Ja, ja. Ker obraz pač, ok, čutiš nekaj, ampak ni tako izrazito, ampak ko greš po tem delu, pol šele vidiš, ne. Porečeš človeku, ne, ono, mislim, stranki, ne, rečeš, ja, ma tle, pač imaš ful za teno, ma ja, se vem, sem skozi, ja, si, ja. Ja, tudi pole pisarniško delo, nekaj pole te Ma avtomatsko eno z povleče. drugim, ne. veš, da prvo sem mislila tako, ne, javni, ki samo sedijo, ne imajo največ težav, pa ni samo to, ne, tudi tisti, recimo, ki se ukvarjajo ful športom, recimo, ne, ali pa, ne vem, nekdo, ki opravlja neka težka dela, recimo, vsak ima nekaj, ne, Ja, ja. ni, da boš rekel, ta samo sedi v ne vem kaj dela, ne, v bistvu vsak ima neko stvar, ne, pač tako da, Ja, in pole itak, če izvajaš to skozi, itak se pole samo nabira. nalaga se, nalaga, ne, ja. Najbolj pa je problem, ker ljudje pridejo prepozno, ne, mislim, ne prideš ti preko te boli, ampak prideš pol, Ja. ne, ker že izrazito, ne, pač, tako da, ja. Ja, se ponavadi zmeraj tako, ne, kadar ti začne delati neke težave, nekaj, Ja, ne, takrat pole, greš, ne. takrat ja. greš, ne Tudi pa, da bi šel ne boš šel pole jaz prej. preko silačen, boš šel takrat, ko si lačen, ne. Ali pa grejo samo tisti, ki so res ozaveščeni. Ne, Ja, tisto evo, to je fajn, pa ne. druga stvar, ja, to je pa res. Ponavadi ali kakšni športniki, a pa eni, ki Ja. so šli skozi nekaj in Ja. vejo, da treba preventivo. Ne. Veš, recimo, jaz tako, ko pomislim, ne, zdaj ne vem, zdaj se ne toliko osredotočam na to, ma recimo prej, ne vem, jaz nikoli nisem sama, tako pogledam recimo 10 let nazaj, ne, nikoli nisem šla na masažo, nikoli, ker meni se mi je zdelo to nek luksus. Veš, mislim, ne luksus, ko finančno, ampak tako pač kaj, če to meni, razumeš, ja, ja. pač ne bom hodila, ne, brez veze, ne. Zdaj, ko delam to, pa vidim v bistvu, kaj je fora, ne. Se pravi, masaža je v bistvu že tako nek osnovni del, v bistvu, mislim,
osnovni del življenja dejansko, ker v bistvu ne pač sprostiš samo nekega stresa in to ampak vpliva dejansko na celo telo, ne, od znotraj, od zvone in tako, ne. Ja, tu vidim recimo moja sestra, ne, Tina, ki tudi Ja, masira, tudi ker ona je kinezologinja, Ja. pa masira klasično športno masažo Ja. in to, ne. In vidim pole masira doma in ima zmeraj več ljudi, tudi bricev recimo hode, ne, ker prej, veš, briška mentaliteta je tudi malo taka zatajnjena, Ja, ki boš hodil tja, basne, pač, ne, pač, ja, ja. pač, veš, ona, ki bom pač zapravljal sode za to, ne. Ja, si to, in, zakaj vam veš, dal, ne vem, 30-40 evrov za to, kaj lahko ja, grem, ne vem, samo na eno se pico, počasi veš. spreminja ta mentaliteta, ne, da pač se. greš na neko masažo, daš tisto, pač, kar je, ne vem, 30-50 evrov, ma se pole ful boljš Ja, počutiš to in je tisto tudi ti res, pole ja. omogoči, da Ja, da lahko delaš funkcioniraš. več, nimaš bolečin, Ja. pač, Dejansko greš lepo naprej, bi se rekla tako. Je pa res, da ne vem, tako, veš, pri meni je bil problem, ne, kako računati, ker jaz ful ne rada računam. Mislim, ok, normalno, da za svoje delo moraš pač nekaj zaslužiti, ne. Nisem pa hotela biti ena izmed tistih, recimo, ko ne vem, pri nas, ki je ta center, masaž, ne, pač so cene, mislim, ogromne. Za moje pojme so ogromne. Ti pač delaš 1 uro, dejansko za delo porabiš, ne vem, olje in svoje roke in svoje pač, ne. Ok, zdaj pač koliko se ceniš. Eni ocenjujejo to z denarjem, jaz tega ne morem, recimo. Pač, mislim, ko bi ti povedala. ja, nimaš 10 let izkušenj, da bi lahko toliko Ne, ma računala, tudi ne vem, tudi če bi jih imela, recimo, ne vem, če bi to naredila, zaradi tega, ker se mi zdi, pač, ne vem, to je moje delo, jaz ti tebi pomagam, ne, ampak jaz to naredim z nekim veseljem, razumeš, ne delam to zato, da zaslužim tistih 60 evrov, recimo, ti dam primer, ampak ti bom recimo računala 40, pa bo jih tako v redu, razumeš, ker isto bom delala, bom imela 20 evrov manj, ma bom vedela, da ti si zadovoljen in boš spet prišel, ne. Tako da, ja. Ja, mislim, eni kar se mi zdi preveč računajo, ne, se kar Ja, kar dvigajo gledam cene zadnje čase, gor. so se cene kar povzdignile. tako Dobro, da- ok, se malo zastopiš, zato tega, ker so Ja, pač pač druge blaginja, stvari, pa vse, ja, ja, pa okej, idek to pole večinoma to izvajajo samostojni podjetniki, ne, in to je pač ja, saj nerealno, koliko to je stroškov problem imaš, zaradi ne. tega, ker so Ja. najemnine in stroški Pa in vse, in zato najemnine se in cena vse, ne, ja. dvigne v bistvu. Računi ne. že 500 Ja. evrov samo SP-ja, Ja, ja. plus še najemnina in toliko, Ja, te- mislim, kako je, ne. Ja, ne, Boš še ne gre enkrat- skozi. Ja, ne. Jurija, samo Ja, da preživiš. Veš, kaj je plus problem še- pri masažah? Ker recimo tako, mislim, problem. Zdaj eni recimo delajo eno za drugo, ne. Recimo greš v neke terme ali pa ne vem kaj, to jih samo šopajo, ne. To jih naredijo po 10 na dan, ma ti dejansko ne moreš narediti 10 masaž na dan. Ker pač eno je, ok, lahko ti zmoreš, ne vem, si toliko fizično pripravljen, ne. Ampak ti noter Ne pustiš sam, sebe, ne. Mislim, ne daš sam sebe, ne. nisi več Ja, tam, ja. ne. Jaz vidim, recimo maderoterapija, ki jo tudi delam, ne. Pač poleti je grozno, ne, poleti se to izvaja, pač res, jih imaš 5, eno za drugo. Pač vse narediš, itak, kaj češ drugega, ne moreš pustiti človeka tam. Samo, ne vem, tako, 3 jih narediš, pol pri 4 si že malo, veš, tam ni sicer tako pomembno, kot pri masaži, da se ti pač noter dobro počutiš, bi se rekel, ker delaš še zmeraj isto, ne, ampak nisi več ti, razumeš, ni. Kaj pa recimo ta, ki se zdaj omenja maderoterapija, daj povem malo več od tega, ker meni tu je ful neznano, Tu ni za moške. tu ni za moške, ok. Ne se kjecu, ma Prva kaj, konc informacija. koncev, zakaj ne Ja. več. Ja, v bistvu z maderoterapijo tako, predstavlja se jo kot neko preoblikovanje telesa, ne, pač to je v bistvu reklama za to, promoviranje, ne, ampak jaz spet ne gledam tako, jaz imam svoje poglede na stvari, ne. Recimo maderoterapija meni ne predstavlja samo to, ampak v bistvu dosti vpliva na notranji naš sistem, ne. Recimo z njo se poveča cirkulacija krvi, se limfo potiska naprej, limfno tekočino, uravnava se pritisk, tudi v bistvu tudi sprostitev je tu. Recimo. Ima dosti drugih dejavnikov še zraven, kot pa samo preoblikovanje telesa. Ne. Zdaj, če bi vprašala kakšnega fitneserja, bi me poslal nekam, ne. Ja, pa če je V bistvu res. tu je predvsem za celulit, ne, čeprav Ja. zastopam, ne. Ja, v bistvu to je tako, ne, zdaj celulit, to zdaj ti pravim, pač glavna stvar, ki jo oni promovirajo, ne, celulit, ne.
Zakaj? Ker se zadržuje voda, ne? In s tem se v bistvu potiska voda, mislim, se izloča voda iz telesa, ne? Ko delamo maderoterapijo, ne? Ampak to je nek proces v bistvu, ne? Se pravi tudi postopek, ne? Kako pridemo do tega. Ni kar, da boš ti masiral z nekim valčkom, ne? Pa malo vzel enega, pa drugega, pa končal, ne? Ni to, ne? Pač je nek postopek, ne? In v bistvu se samo pomaga, da v bistvu se celulit preoblikuje, ampak ne izgine, seveda, ne? Kar je vodenega celulita, ja, dejansko ja, ker je pač voda tisto, kar je pa globoko, pa brez prehrane in telovadbe, eno v noč. Ja, ker tu si zadnjič, recimo, mi je ostalo, ko si omenila na terapiji, da se dosti krat lih zaradi tega, ker se napačno promovira, Ja. pole so ljudje proti temu. Ja. Ja, maderoterapija Ja, nedokazano rešuje celulita. Tako, Pač ja. je že zaradi tega, ker se napačno promovira. Ja, v bistvu tako je. Že začeli so z napačnim pristopom. Tako. Mislim, v bistvu je bolj tržna niša, če pogledaš tako, ne. Ker se veš, ženske, ne, itak vsaka ima malo celulita, itak gremo takoj to, ne. In potem so pa drugi, ne vem, ki so malo bolj izobraženi, ne, ja, to pa ne pomaga, ne. Pač to ni, da boš ti rešila težavo, ne. Tako da, mislim, vsak ima svojo stran, jaz sem na sredini, razumeš, tako. No, lahko povem še en moj osebni primer. Mama, ne, smo jo kupili za rojstni dan, ne, terapija pri tebi, pa je bila ful zadovoljna. No, sem slišala, celo to mi je rekla. Je rekla, danes sem mislim, ona je bila en dan na terapiji in prejšnjič, se pravi prejšnji ta obisk je imela, ne, ko je prišla domov, je rekla, da je še mož rekel, da je res prav drugačna. Tako da se rekla, če moški to reče, Alora pomaga. Ko veš, ne, ja. veš, da pomaga. Ja, zanimivo, ne, tako da, ja, itak, jaz sem taka mnenja, da jaz sem sicer malo bolj tak odprt, sicer nisem bil vedno tako odprt, ampak se mi zdi, da je fajn, da probaš zmeraj izkusiti vse in potem si ustvariš neko mnenje. Pač biti odprta, ko se reče v angleščini, open-minded, ne, probati in potem vidiš, pač sigurno nekaj dobiš od tega. V bistvu moraš dati priložnost neke stvari, ne, pač, mislim, se pravi, recimo, ko te, ne vem, določeni ljudje rečejo, ja, to ne pomaga. Ja, kaj si pa ti dejansko probal, naredil, ne, da ne pomaga? Je pa res tudi to, ne, je dosti teh terapevtov oziroma pač maserjev, kdorkoli pač to izvaja, ker tle ne rabiš nobenega, v bistvu niti potrdila, certifikata ne rabiš, da to izvajaš. In marsikdo izvaja, ko v bistvu, grdo rečeno, nima pojma, ne. In se pride do različnih težav potem, ne. Recimo, en primer, ne vem, pridejo podplutbe, pridejo te hematomi, ratajo, ne, pač modrice, ne. Ali pa recimo sploh ni nobenega rezultata. Zakaj? Zaradi tega, ker se v bistvu ne prav uporablja teh valčkov, ne. Ker vsak ima nek svoj namen, ima neko zaporedje in če se jih ne prav uporablja, ni tle, ne. Pač, ne vem, sem slišala že dosti zgodb, recimo, ki so bile tudi slabe, ne, za to, pa so potem prišli tja, pa so bili bolj zadovoljni. Ne zdaj, da se hvalim, ne, pa tako pač, dejansko je bilo tako, ne. Tako da... Ja, je tako ful na izvajalcu, ne, da pač samo že ena taka slaba zgodba, pa lahko vrže slabo luč na splošno, ne. Ja, to je res, ja. Sploh na tem našem Horiškem, ne, to je ena slaba... Tle pa itak se pozna eno z drugim, tako da... Ena slaba zgodba in kar naenkrat rata to. Jaz recimo, veš, tle pri nas, mislim, v Sloveniji nasplošno pač, ne, trenutno je tako, da v bistvu izvajalci masaž in v bistvu masažno maderoterapije ne potrebujejo certifikata. Se pravi, jaz spet lahko prek kdorkoli, lahko bi ga ti recimo pač tako, ne. In to pač ni okej, ne. Ja, pač ne more jih vsak izvajati. Pa še tisti, ki ima certifikat, včasih nima pojma, ne. Tako da. Ja, se tu je večni problem, ne, tudi ne samo na masažah, ampak tudi drugatno. Pač ti lahko narediš en tečaj in pač si besedno nek maser, ne? Nekdo pa mora iti skozi šolo in da isto dela. Vem, da v Italiji recimo imajo malo bolj poostreno to, morajo imeti celo zdravnika nekaj časa pač zraven, da v bistvu nadzoruje ta proces, ne? Da priješ ti do nekega certifikata. Ja. Mislim, itak so tudi prednosti, ne? Zdaj recimo jaz nisem šel na šolo za dietetika, ne? Sem naredil pač 2 tečaja in pač je ful laže, ne? Če ne bi priješ laže do neke stvari, samo tebe to zanima, ne? Pač ti se boš dal v to, recimo jaz sem tudi dala v svoje stvari, ampak nekdo, ne vem, naredi, ka vidi recimo
videti recimo priložnost v zaslužku, ne, ker na maderoterapiji med časom poletja, pomlad, ne, se pravi v teh toplih dneh, ne, pač je itak porast tega, ne, in tak ženske pač grejo in vidijo zaslužek, nič drugega, ne, tako da pač tle se spet ne tepemo. Ja. Se pravi, masaža obraza, maderoterapija, še kakšna oblika masaž? Jaz v bistvu zdaj izvajam to, se pravi, pol še hrbet masiram in celo telo seveda pač. Imam narejen tudi reiki tečaj. Reiki tečaj, uštja. Ni nekaj malo več od tega. In tako malo tako za zabavo. Se ti nimam kaj dosti povedati. V bistvu, jaz sem ga šla opravljati zaradi tega, ker sem bila takrat v nekem slabem obdobju. In sem se poglabljala v take malo bolj globoke stvari. Spiritualne stvari. Ja. In mi je bil ta nek tako blizu, reiki mi je bil tako, se mi je zdel neki dokaj enostavna stvar, da bi jo jaz lahko probala in potem sem šla na ta tečaj, ne. Ampak ga nisem nikoli izvajala, verjameš. 3-krat sem ga delala, ja, in še to na domačih in nikoli več. Zato, ker zdaj sicer se niti ne spomnim dobro, ker to je že ful let nazaj. Jaz nisem bila pač 100. Pač počutje moje, mentalno in to ni bilo 100. In nisem mogla izvajati na nekomu, ker pač jaz se nisem počutila, ne. In pač po mojem, mislim, jaz imam tak feeling, da če ti nisi na mestu, ko je treba, itak nikoli nismo 100%, ne, ama če ti nisi vsaj toliko na mestu, pač ne moreš na nekom drugem to izvajati. Ja, sploh spiritualne prakse, moraš biti res pač, ker tisto v bistvu predajaš ti energijo naprej. Ja, se to, ne, sicer pri reikiju se gre v bistvu zato, da gre energija skozi tebe, ne ti svoje energije vzameš, ne, in jo dajaš nekomu drugemu, ampak teče, ne. Ampak jaz niti tega nisem bila sposobna delati takrat, tako da pol sem se prekinila s tem, ne. Ja, ker recimo jaz tega ne poznam toliko, mislim, vem približno, za ki se grejem, pa tudi pred kratkim sem stopil v kontakt z eno punco prek socialnih in pole isto smo debatirali in to je rekla isto, da izvaja ta reiki healing in to. In pole mi je bilo zanimivo, no, mislim, ker ne poznam tako. Stvar dejansko je zanimiva. Jaz sicer tako, vidiš, jaz sem naredila 3-krat, to je doma, ne, ampak sem ga pa prejela že parkrat. Recimo sem šla, ja, sem jaz koristila to pač. In moram reči, da mi je takrat dosti pomagalo. Vsaj mislim, lahko je placebo, lahko je pač, ne, tako da. Ja. Zanimivo. Vidiš, ne. Lahko prijem tisto probati naslednjič tebe. Ne. Sem bila pa recimo tudi na omčentingu. Poznaš to? Ja. No, na temu sem pa hodila kar neko obdobje. Tam sem se pa počutila ful v redu, recimo. V bistvu to mi je pomagalo, da sem se nekako vrnila v moje normalno stanje. Ja, mislim, je bilo del vsega. No, jaz sem bil enkrat na omčentingu, pri Petru Mariniču. Ja, Zbrd. Ja, no, on je hodil tudi tja. No. Okay. Ja. In sem bil enkrat in je bilo ful zanimivo mi, ne. Recimo sem prav čutil te energije, kako so šle. Meni je bilo prvič, ko sem bila tam, meni je bilo v bistvu grozno. Ne veš, kaj pričakovati, ne veš, kaj se bo zgodilo, nekaj pričakuješ, hkrati si misliš, se ne bo nič, ne. In kar naenkrat začutiš neko stvar v sebi, ko mislim, ne moreš pojasniti. Ja. Hard mi je bilo tisto. Ja, te spiritualne. Jaz sem zmeraj bolj odprt za te stvari. Tudi pred kratkim sem bil na enem eventu. Na Daršanu, če si že kdaj slišala. Pa si to je od tega, mislim, da ja, v bistvu je Peter organiziral prevoz, in smo šli pole na... A si šel? Ja, sem šel na Daršan. Jaz sem tudi hotela iti enkrat, pa pol nismo šli. To je bilo za 10.10., se pravi prejšnji teden. To je bil ta Višmasana. Višvananda, ja. Je bil, on je bil, ja. Na tem... Pa je še en tak, zdaj ne vem, kako se kliče, tak suh, z Hrvaške, mislim, da je. Ja. No, od njega imam pa knjigo. Okay. Ja. Čakaj, kako je že knjiga? Ja. Veš, da se ne spomnim. Nekaj od ljubezni. Ja, je lepo napisano. Mislim, če te zanimajo take stvari, pač je fajn si prebrati. No, jaz sem šel recimo zdaj na ta dohodek, nisem niti povedal doma, buš, da ne vejo, ker če ne mama... Kam greš v neke sekte? Dobesedno, ja, ker mama recimo ni odprta za to. Ja, pa se to ljudje dejansko reče, to so sekte, ne? In sem šel malo tako širiti obzorja, ki me je zanimalo, ker ful ljudi je reklo, ja, kaj tu je life changing, tu je pot do... In kako je bilo? No, ti ne vem. Ne veš. Nisem nič ta za občutil,
fajn Pa je si šel bila, do njega v bistvu. ja, v bistvu ta Daršan je v bistvu pogled s tem gurujem. Ti se postaviš ja, tja greš pred do njega. guruja, Ja, vem ja, in to, potem ja, on ja. ti pogleda v oči in to Ja. je kao naj bi bilo Ja. neki full To je po razsvetljenstvo mojem, in to mislim, to je tudi razsvetljenstvo. tako verjetno, kako si ti s tem povezan, Ja. si mislim. Ne vem, se pravi, jaz recimo med tem pogledom nisem neki full čutil, sem pa čutil recimo preko, ko sem hodil do njega oziroma čakal, ko on je pač tem na tem oltarju Ja, in ja, pole ja, ti saj vem, stopiš do kako tega gleda, in tako. In pole, bolj ko sem se približeval, sem pa čutil kot neka energija, Energijo, ki ja. se ustvarja tam. Ne. Ja, Ampak ne, recimo ful ljudi je reklo, da kao ena punca, ki sem bil z njo v kontaktu prek Instagrama, je rekla, da je to njej spremenilo življenje, da pač ona je videla tisto globino njegovih oči in tisto energijo in to, da je prav spremenilo Ja, življenje. si veš kot ko, ne, recimo, zdaj nekdo, ki ne verjame v te stvari ali pa ima nek mešan v njej občutek, recimo, mu mogoče tudi neka stvar, ki dejansko ni nič, ne, mu spremeni popolnoma življenje dejansko, ne. Tako da je ful odvisno, ne, pač zdaj ne moram jaz reči, ker tega nisem videla, Ja, ja. nisem bila tam, ampak tako, če ti verjameš v nekaj, recimo, lahko ti spremeni življenje, tudi če se nič ne zgodi, ampak Ja. si v bistvu oni placebo feeling. Točno to, se pač pole sem ful razmišljal o tem, ne, prav to, ne, koliko od teh ljudi je doživelo to razsvetljenje zaradi tega, ker so prišli dejansko gor in zaradi tega, ja. ali ker so se sami sebe prepričali, da Ja, bojo to ja, doživeli. ja. Ne. Pač, ok, saj itak so vsi poudarjali, da od vsakega izkušnja je drugačna, tako da Ja, ja, nekateri itak vsak začutijo drugače bolj, doživi, nekateri ja, ne. Je pa recimo ena punca mi je pole rekla, da čeprav nisem nič začutil, mogoče je pa ono, ker nisem bil pripravljen neki začutek. Ja, lahko tudi ne dovoliš, ne sprejmeš tistega, Ja, ne. pa to, ne. Pač imaš neko Ja. oviro pred sabo, Ja, v bistvu, tako da- ne, to je tudi, ja. Ja, je bila taka zanimiva izkušnja, predvsem mi je bilo pa všeč, ker tam je bilo v tej dvorani Medvode in bej, da je bilo Jurija 800 ljudi. Maja, Ja, ogromno. pač ful. Mi smo pa deti v Venecijo takrat, pa okej. pol ne vem kaj je bilo, je bil celo ta korona, mislim, da je prišel. Ja, v bistvu prvo je bil v Splitu in potem je prišel še gor. Ja. In v bistvu všeč mi je bilo, najbolj tu mi je bilo všeč, ker so prišli gor res tisti globoki ljudje, veš, se prav čutil, pristnost. Ja. Pa malo drugače v tem realnem svetu, veš, ker Ja, tudi ma- pole se pogovarjaš z ljudmi, Ja, so ful odprti ja, je in tako, drugače. Ne? Ja. Saj, jaz se mi zdi, tako, ko priješ v tak krog ljudi, ki pač, ne vem, ki so tako spiritualni, mislim, da so prav drugačne energije tam. Ja. Recimo, ko sem hodila na ta omčenting, pač so bili taki ljudje tam. Jaz sem prišla edina, po mojem, ki sem izpadla iz neba. Ne? Ne vem, prav drugačen feeling, Ja, se drugačna počutiš energija, drugače. ja. Ne vem. Ja, mene je recimo takrat, ko sem pomagal Petru, ko so imeli tista, so izpeljali ta festival v Brdih, kao Eat, Pray, A jaz Love. se je bilo gorja, bilo nekako dni. Ne? Ja, tako je, v bistvu je bila nedeljo, ne, in mi je bilo, prav tu mi je bilo do tista Pa si šel? energija, ne. Si šel gor? Ja, tam sem pomagal si organizirati bil- tisto. okej. Smo bili tam cel dan in je bilo prav uno, veš, ko prijajo na kup ljudje, ki pač so Ja, in da se s odprti, tem- ta prava ja, energija, ja. veš, tisto mi je bilo pole ful všeč, ne. Ja, malo Recimo drugače. pa, ja, zdaj smo šli ful v spiritualne, duhovne Zamudili. vode, ampak, ja, se pravim, jaz, ko sem bil še športnik, jaz sem zmeraj, Sem bil še športnik. ker sem še igral odbojko, evo, tako. Zdaj sem še vedno športnik, ma ne igram No, več odbojke. Jaz sem bil zmeraj tudi kumulo, sem bil zmeraj tako bolj empatičen, ampak pole, ker ne znaš procesirati tega, sploh pole v športu sem tu malo potlačil, ne. In pole zadnje leta, veš, ker raziskuješ te stvari, vidiš tudi zdaj vidim, koliko lahko čutim energijo drugih ljudi, čutim tako Ja, take malo energije in to. drugače, ne, In ja. je zanimivo, ne? Ja, malo, mislim, Ja. drugačen pogled imaš. Ne, Ja, pol. na stvari, ne. Tako Ja, da je ne. zanimivo, ne, ta healing, om-chanting in Om-chanting. take stvari. Ja, tako Ja. da, ja. Nisem vedel, da si toliko v temu. Ja, ma, veš, kaj mi je meni bilo ful smešno, recimo, ko sem prišla prvič tja, ne, pač kako oni so začeli v bistvu poješ zvok om, ne. to se dogaja 1 uro. Veš, kaj je 1 uro delati om. Ja. In jaz, ko sem to slišala, kaj se bomo tle delali, ne, in mi reče, ja, pač poješ zvok om, ne, pa je uno, ja, kako, v kakšnem ritmu, kaj je uno. Ma rekel, to sam, ne, pač po svoje ti probi, padeš noter, ne, jaz si samo razumeti, kako to zgleda, razumeš. A pa dejansko, ko probaš, pač si tam, sploh ne razmišljaš, ne, pač. Ja, v bistvu se ful sprostiš, ne padeš v nek drug svet. Ja. In pole vidiš, kako se v bistvu nekaj sinhronizira Ja. vse. Pa pole ti Ker dejansko malo... se moraš odpreti v bistvu, ne, ker
ko priješ tja, si vsuno, kaj bo zdaj, kako bom jaz, kaj me bo oni poslušal, kaj če bom čudno zvenel, razumeš, take stvari, ne. Ja, v bistvu pole padaš v flow in rata neka simfonija. Ja, rata prav lepo, res prav lepo, ja. Jaz se prav spomnim, ker sem pomislil, veš, nobeden ni govoril, kako moraš pač pijeti oziroma izgovoriti ta ampak se je kar naredila neka ta simfonija. Ja, rata svoje, ja. In pole ti da takoj misliti, ne, da tisti najboljši bendi, najboljše, kako bi rekel, te skupine, so pač res padejo v nek flow in pač igrajo in je vse usklajeno zaradi tega, ker so... Ja, so toliko prepustiš noter, da sploh... Ja, ne toliko, mislim, sigurno trenirajo, pa se skozi sklepi in tako, ampak... Tisto prije zraven, ne, batle za omčentek njerski trenirati. Pač zanimivo, ne, ker mislimo, da je vse na materialnih, pa ni, ne, tako da... Niti malo. Vidim, zanimivo. Čekaj, kaj te pa pripeljalo do tega, da si recimo šla provat healing, reiki, pa omčenting? Ma, v bistvu, ko bi začela, ko sem rodila, sem, ne vem, ali sem padla v kakšno depresijo, še zdaj ne vem. Po mojem, tako si mislim, ker nikoli nisem prišla do nekega, nisem šla do zdravnika, nisem šla nikamor, razumeš, da bi mi rekel, ja, to imaš, ne. Ampak enostavno mi je vse padlo dol. Pač v bistvu sem se začela zapirati vase, ker jaz pač nisem zaprt človek, ne mislim. Ja, ful si odprta. Pač tako, ne vem, vse mi je šlo na živce dobesedno. Recimo, kad ti rečejo, veš, otrok, ne, dobro, ti si moški, nema dobro, vse veš te stvari, ne. Ne vem, otrok ti prinese veselje, otrok ti prinese jaz tega sploh nisem videla, meni mi je bilo to muka. Recimo, mislim, meni mi je ona takrat predstavljala težavo, razumeš, neko, v bistvu prej moje življenje je bilo tako, zdaj je prišla ona, zdaj je vse spremenila, razumeš, pač nisem vzela to kot neko dobro stvar, oziroma dobro, nisem znala sprejeti tega v bistvu, ne, ker dejansko se življenje obrne, ne, in takrat je šlo vse samo dol, ne, in potem sem začela v bistvu se osredotočiti na take stvari, mislim, sej, pač, če lahko govorim se o tega. Ja, itak, hvala Bogu, odprto, le. Ja, pač tako, ker vem tudi za druge, ker nisem edina v tej situaciji bila, recimo, ne, pač poznam tudi dosti drugih ljudi, ki so bili tako. Jaz sem se začela ful tako osredotočati na se, ampak ne tako, da bi delala na sebi in to, ampak na probleme. Jaz sem v bistvu začela iskati neko bolezen dejansko. Ne vem, ti dam primer, kjer se je začela ta stvar, ko sem zatepala neko bulco na vratu, ne, pač bezgavko, razumeš. In mene me je takrat, itak, te prime panika, že tako vsakega malo te poskrbi, ne, ampak mene me res panika, ne. Itak prvo Google mi reče, da bom jutro umrla. Ja, tisto je, če češ eskalirati probleme, greš na Google. Ja, in umreš drugi dan, ali pa že isti dan, ne. Samo dejansko, ko si ti v takem, mislim, v taki situaciji, zdaj recimo, če bi šla gledati gor, ne bi bilo tega. Ampak, ker si psihično dole, tako na dnu, ti tisto da še dodatno, ne, pač ne, te potlači dol, ne. In po mojem sem doktorirala jaz tam gor, ne, dejansko, jaz če me zdaj vprašaš, kaj je to in to vem vse. In v bistvu ne vem, sem se osredotočila na to stvar, ne. In cel cajt sem si začela, veš, tako dopovedovati sama sebi, da sem bolana, pač, da mi nekaj dejansko fali, ne, in sem šla k zdravnici, tak bezgavka kot bezgavka, ne, pač, to ni bilo dovolj zame, razumeš, pa kri, pa pa jaz sem hodila sama dajati kri v laboratorij, da se prepričam, da je vse okej, ne, kao, pa to mi tudi ni bilo dovolj, ne, in bilo vse najslabše, pač, ne vem, toliko sem padla noter v to, da sem bila celo en teden doma na kavču, sama s sabo in veš, ko vidiš v filmih, ko se eni tako in delajo, dejansko sem bila tako, mislim prav... Ja, to je problem uma, ne, ko ti se ti sfokusiraš na en problem in pač padeš ti tako noter, se ti ustvarja neka druga iluzija. Samo to gledaš, samo to raziskuješ, ne. Pa tudi recimo, sem imela otroka, koliko je imela, 2 leti recimo, zdaj se ne spomnim točno. Dejansko bi jaz mogla tam biti z njo, se ukvarjati z njo. Jaz tudi, ko sem to delala, ne, pač jaz sem dejansko delala vse normalno, ne. Zjutraj vstala, sem, ne vem, peljala psa, sem peljala njo v vrtec. Jaz sem samo to študirala. Cel cajt, pa ni važno, ali smo bili v družbi, ali smo bili zunaj, ni važno, ne. In toliko sem se fokusirala na to, da me je prav butala dol, ne. Dokler nisem prišla do take točke, da v bistvu sem šla sama iskati pomoč, ne.
In ja, sem šla do zdravnice in prišla pred vrate, se usedem tja, pač sem se naročila normalno, ne, tako. In ko je bilo zdaj noter, mislim, malo prej dejansko, jaz sem šla domov. Nisem zmogla, razumeš, ker sem vedela, da je nekaj v moji glavi narobe, ne pač dejansko z mojim telesom, ker sem imela toliko pregledov, da so dokazali, da pač ni nič, ne. In sem šla domov. In pač drugi dan sem si mislila, kaj delam, razumeš, mislim, zavedam se vsega, ne, pač nekaj z mano je narobe v mojem umu, ne v telesu, ker pač, ne. In sem klicala zdravnico in pač šla naslednji dan tja, se opravičila in kar v jog, veš, tam, veš, ker ne moreš, tako, ker si toliko na dnu, ne, pač kar avtomatsko jočeš, lahko ti reče samo, kako si in ti si, ne. In je itak vedela, koliko je ura, ne, že po mojih unih, ne, po spisku, ne, pač je videla, da... In sem prosila pač, da me da nekemu psihoterapeutu, psihologu, kamorkoli pač. Tako da ja, pa sem dobila napotnico in sem šla tja, ne. Tako da ja. In potem počasi začela raziskovati stvari. Ja, pa v bistvu tako, prej recimo nisem ful verjela v te stvari, te psihologe, psihoterapeute in to, pač se mi je zdelo neka zguba cajta. Viš, tako, evo, zato sem le zaprta recimo, ne, ko govorimo, ko smo odprti. In ko sem prišla tja, v bistvu, jaz sem imela samo 3 obiske in meni je bilo to dovolj. Mislim, lahko bi hodila celo leto, ne, veš, itak napotnico ti dajo za celo leto, ne. In v bistvu v teh 3 obiskih mi je ona odprla moj pogled na stvari v bistvu, ne. Mi je razjasnila tisto, kar sem že vedela v bistvu, ma sem se vseeno zatiskala, ne. Pač ja, ful noter, pomaga, če ti ne. nekdo pove direktno. Ja. Poleg te prisile, da se... Ja, v bistvu te da greš prisili, ven, ne. ja, ker dobro, se tudi moj mož doma, ne, on mi je govoril isto, on mi je dejansko govoril iste stvari kot ona tam. Ma tisto ni bilo, pač, mislim, pač ne velja tisto. Ne, tako da ja, tam mi je pač oprla malo stvari in pa sem šla tako, ne, ta omčenting in te stvari, pač in počasi pol ven z tega. Ma, recimo takrat, ko sem bila tako na dnu, sem se sploh, mislim, spraševala, kdaj bom prišla z tega in če sploh kdaj bom. Veš, ker ne vidiš une prihodnosti naprej, ne. Ja, ko si tako globoko v težavah z duševnim zdravjem, je res težko kdaj, ne. Pa veš, da recimo, ko pa mislim za nazaj, ne, sem si mislila tako, ma kaj tako, veš, kaj slišiš, ja, ta je tako, on je tako, ne, pač to govorim že une težke stvari, ne. Kako sploh pride do tega? Kaj ti mora biti, da prideš ti v tako stvar, ne? Pa sem videla, da v bistvu ne rabiš dosti. Ne rabiš dosti. Ne, je samo tako. Ja. Tako da, ja. Čekaj, pole, verjetno si, ja, ta, pismo, kar jaz poznam, ta postpartum depresija in to, je dostikrat več dejavnikov je lahko odzadaj. Lahko je to shiranost telesa, ne, lahko so to kakšni duhovni, duševni razlogi. Kaj si ti prišla do zaključka? Jaz recimo tako, recimo s to psihologinjo, ne, pač ko smo ali kaj je psihoterapeut, se niti ne vem, kaj je, v glavnem s psiho. V bistvu tam, ko smo govorili, smo prišli do tega zaključka, da v bistvu sploh ni bila, mislim, ni bil ta porod pač, ali pa nosečnost sploh problem. V bistvu je bil samo dodaten povod, kaj tak telo, veš, med porodom, med nosečnostjo se ful pač spreminja se, ne, in pride do neke, mislim, velike spremembe, ne, pač v telesu tudi potem, ne, mislim, telo, karojeva, pač naredi marsikaj, ne. V bistvu moj razlog je tečal ful nazaj, recimo, ne. Okay, in bil tisto samo povod. In tisto je v bistvu samo dodajalo, ne, gor, pa še malo, pol še jaz sama sem si dodajala, ne, in je počlo, ne, recimo, ne. Zanimivo. Ja. Nisem kup pomislila to. Ja, pač, mislim, veš kaj je ta potlačena čustva za nazaj, ker niti se ne zavedamo, recimo, ne, jih pač pridejo potem ven, ne, v bistvu. Ja, ker tudi porod je pole fulenja, stresni dohodek, pač itak vse sem ti rekel, vse se spremeni, ti vrne ne, pač, tako kot sem ti rekel, pač recimo tudi, ne vem, jaz sem zgubila mamo, ne, sem imela 21 let, ne, recimo takrat, pač ko se je to zgodilo, ne, zdaj mi ni težko govoriti od tega, ne, pač rada govorim v bistvu od tega, ker mislim, da se ful ljudi srečuje s tem tudi, ne. Jaz takrat, pač tisti dan, ko se je to zgodilo, itak veš, si bum, dol, ne. In kaj se je zgodilo potem? Jaz sem ratala kot neka stena, kot zid, mislim, brez čustev, brez moč. Ja, zaprla. Sploh, mislim, ko vsi so me spraševali, a si okej, si v redu, veš, mislim, rabiš
pravno, kaj je z vami, razumeš, pač ne. In pač politika je bil pogreb in to, ok, te prevzamejo čustva in to in potem nazaj. Recimo tisto leto smo imeli maturo, pač to se je zgodilo malo prej dejansko. Jaz sem brez problema naredila, meni se ni bilo težko učiti, jaz pa nisem razmišljala o tem, zame to ni obstajalo dejansko, veš, sem vse tako nekam pometla tja pod preprogo. Ja, obrambni mehanizem. Ja, in potem, ko se je to zgodilo, potem je začelo metati ven, ne, se pravi, tudi z njo smo ugotovili, da je v bistvu to bil eden izmed razlogov, ne, da sem spadla tako nizko pol, ne, tako da ja, ne, pač. Zanimivo, ne? Ja, Jaz sem marsikaj se zgodi. Jaz sem tudi pri sebi zadnja leta. Jaz imam še ta podoben problem kot ti, preveč premišljujem o teh stvareh in analiziram in to, kar mi daš tu. Ja, pač kdaj mi je res škoda. Samo sem pa s tem analiziral in prišel pa do dosti zaključkov, kar mi je pač tudi pomagalo. Ja, recimo, dobro, odvisno v kakšni smeri greš. Če povedati, tudi jaz recimo, pa med športom, ne, je bilo fuljenih emocij in tako, ampak hkrati, ne vem, so ti pole trenerji oziroma tudi pole šport sam te naučil, da teh ne smeš nikoli pokazati ven, ne, teh emocij in to. In pole tisto nabiraš in pole mene je prvič se pokazalo recimo skozi želodec, ne. Sem dobil gastritis oziroma refluks, prvi letnik faksa, ne. In do takrat se je nabiralo neka čustva, ki jih nisem predelal in itak po kitajski medicini pravijo, da čustva se nabirajo v trebuhu oziroma tle, ne. In pole takrat je prvič ekskaliralo pri meni, ne. In pole s cajtom vidiš, ne, pole itak se mi je pojavila utrujenost čez leta in pole počasi vidiš, aha, ni samo na fizični, ne, nisem samo fizično utrujen, ampak so odzadaj še neke stvari. Pa se tako, če pogledam dejansko, pa to še jaz zdaj delam zdaj, ne, ker se zavem, potem popravljam te stvari. V bistvu že od majhnega se mi zdi, nas učijo nekako zatirati čustva, ne. Pa sej, ok, tisti, ki so malo bolj izobraženi oziroma tako bolj drugače razmišljajo, rečejo, ja, zjoči se, naredi to, naredi ono. Jaz tako, ko pomislim za nazaj, ne, kaj jočeš, nehaj jokati. Ja. Razumeš? Pa noben te ni vprašal, kaj ti fali, kaj je narobe. Ne? Noben ti ni dal neke priložnosti, da poveš, kaj je sploh s tabo. Ne? Ali pa recimo, ne vem, kaj si jezen. Nimaš, zakaj biti jezen? Pa kako ti veš, da nimam zakaj biti jezen? Razumeš? Mislim, tako, ne? Ja. Tudi vidim, recimo, zdaj moja ta malo, ne? Ker ne vem, zlepeha joče, razumeš? Kaj jočeš, ne? Lih tako naredim, kaj jočeš, nehaj jokati. Pa si mislim, se pa razumeš, ne? Ja, pa dobro, daj povem mi, kaj je bilo, ne, pač tako, ne, imamo že od mičkega, se mi zdi tisto noter. Mislim, je težko, itak, mislim, če nisi ti in kul tega se naučil, pole težko ne predajati naprej otrokom, ne. Ja. Pa tudi recimo, če pogledaš, ne, zdaj v življenju, ko ga zdaj živimo, ne vem, tudi te, ki so, ne vem, pustimo, ko bi ti rekel, politiki ali pa kdorkoli, ne more pokazati svojih čustev, ne. Pač dejansko mora se predstaviti tako, da bo on zgledal drugim ok, ne. Pa on je lahko v sebi prav, ne. Ja, tudi družbeno ni sprejemljivo, ne, pač, ne vem, ok, če se ti počutiš, ne vem, v šoli, se ne moreš kar zjokati. Ja, ne boš jokal tam, ne. A pa tam, da te pole starši, mislim, da ali pa te gledajo drugi, ne, si misliš, zdaj bom tle jaz jokal in kaj bo oni rekel, ne. Pač gledamo, kaj bojo drugi rekli, ne, ko se jaz počutim, ne. Hkrati pa pole, se meni se mi zdi, da tisto problem, ker takrat zatreš, ampak pole pa ne spustiš tega ven. Ker lahko zatreš v trenutku, pole, ko priješ domov, se zjočeš, daš tisto ven, pogosto ne, zaradi tega, ker pač... Ne, pač gre tako naprej, ne, tam vse, noter. In pole se tlači, ne. Trebuh. Vemo, kako je to. Se ti imaš podobne težave, ne? A si videla povezavo med težavo z črevesjem in tem, ali ne toliko? V bistvu tako, to zdaj bolj zadnja cajta opažam. Prej nisem niti toliko posvečala te pozornosti. Ker meni recimo so se pojavile težave tako pač neko napihnjenostjo, zaprtostjo in pač take stvari. In itak prvo, ko misliš, je hrana, ne. Ja, itak, ne. Hrana, kaj če bi se drugega ne dajemo vseme kot hrano, ne, mislim se, tako. Recimo, zakaj se jaz ukvarjam s prehrano, zato ker takrat, ne, prvi letnik faksa, ker sem pač dobil težave z želodcem, ja, prvo itak spremeniš hrano, ne. Mislim, ok, pustimo, da te ljudje, mislim, zdravniki te itak dajo na tablete za antacide, ne. In potem ti začneš počasi spreminjati prehrano. Potem itak vidiš, da je bujši, ne. Ampak tisto reši samo v bistvu posledico, ne rešeš glavnega vzroka. Recimo tako,
pač jaz takrat sem spremenila recimo prehrano, ampak težave niso zginile, ne. Pač pri meni je bil sicer drugi problem še potem, ker je bil postavljen sum na neko pač kronično obolenje, ne. Pa še zdaj nisem višna, ali ga imam ali ne, pa to je že 6 let mimo, ne. Lahko zaupaš tudi kakšno? V bistvu na ulcerozni kolitis, ne. Kolitis. Ja. S tem, da v bistvu tako je bilo, ne, jaz, ko si že rekel, te zdrave prehrane, ne, jaz sem ful spremenila takrat prehrano, pač sem mislila, mlečni izdelki mi škodujejo, ne, se dejansko zdaj vidim, da jih ne smem, ampak okej. In sem tisto odrezala in sem jedla potem naprej vse drugo, samo tistega ne. Takrat, to se pravi 6 let nazaj, jaz nisem brala tistega drobnega tiska, posneto mleko v prahu, pa ne vem kaj, pa neki dodatki, ne. Jaz sem samo se izogibala mleku, jogurtu, ne, veš tako, siru, pač tem mlečnim izdelkom. Ampak takrat nisem sploh... Ne vidiš pa, kje je vse dodano tisto, ja. Potem, ko sem začela gledati, pač me primla žalost, ne, pač mislim tako. In pol nekaj časa v bistvu je bilo boljše, ne. Pač, ko sem to ugotovila, kje in kaj se skriva, je bilo boljše, samo potem so v bistvu začele spet težave iste, čeprav tega nisem jedla, ne. In pol spet neka zdrava prehrana, pol sem pa res tako, pač prej nisem jedla neki zdravo, ampak sem se izogibala temu, ne. Pol sem pa res začela kao zdravo jesti, ne. Zelenjava, pa uno, pa malo unga, pa brez predelane hrane in to. In kje je bil problem, ker še zmeraj bilo isto, ne. Mislim, pač nisem vedela, kaj mi je dejansko, ne. In letala od zdravnika do zdravnika in noben nič, ne. In na koncu sem hotela, da se moram sama sebi pomagati. Ja, pač tako je, mislim. Ja. Pač ja, tu je težava z zdravniki, saj pač danes. Ja, mislim. Ker, ja, težko je. Veš kaj, jaz tako, recimo prvi feeling, ki sem ga dobila pri zdravniku, si mlada. In kaj zdaj, lahko imam 10 let, lahko imam 15, lahko imam 50, kaj ima to pomen? Če imam, ne vem, takrat sem imela recimo, ne vem, 25 let, a to pomeni, da ne moram jaz boleti za nečim, ne, pač ne dajo take pozornosti na to, ne. Ja. Ni, verjetno drugi je bil uno, jama se krije v redi. Ja, krije da go rediti, pritisk je normalen, teža je normalna. Ja, se s tabo ni nič narobe, vse v glavi. Se ukvarjam športom, vse, okej, stres. Ja, stres, pa je vse v glavi, ja, pač, kolikokrat sem slišal to. Ja, ne, grozno pojasnilo, ne. Pa veš, da jaz recimo sploh, tako ko pogledam, kako sem prišla do tega specialista, ne, v bistvu na zdravniškem pregledu za službo, ne, po ne vem kolikih letih me je nekdo resno vzel, ne, v bistvu se je samo osredotočil na to, pač kaj mi meni fali in jaz sem rekla pač, da noben me do zdaj še ni pregledal in pač dal neke pozornosti in on je dejansko znoril in on je začel pisati napotnice, jaz sem samo gledala, ja, prav hard je bilo. In takrat sem šele šla naprej v bistvu k nekomu, ki se bolj spozna na to, ne. In ste prišli pole do zaključka za kolitis? V bistvu bil sum na to, ne, okay. Pač, ker ni bilo potrjeno, ne, zdaj pač po parih letih, ne, sem šla zdaj prejšnji teden na to specialistično kliniko, ker sem spet doživela šok. Mislim, tako, pridem gor, jaz sem imela to kolonoskopijo 4 leta nazaj, kjer je bilo pač to dokazano, pač sum postavljen. In ko sem prišla zdaj tle, pač specialistično kliniko, ker so specialisti, ne, se pravi, pričakuješ, da se bo tudi tako obnašali, ne. Sem doživela pravni hladen tuš, razumeš, ja, res, ne. Dejansko me je gledala kot neko, ne vem, koliko sem ti rekla prej, si mlada, ti ne fali neč, ne. Ja, kolonoskopija je bila dokaj okej, ne, pa se kaj, ma kako, ne, če je bilo pač, ne. Ma ja, to vsem napišejo, mi reče. Pa kako to vsem napišejo? Ja, kao, ja, tudi če bi šla, bi mi isto napisali. Pa dobro, kje smo? Mislim, razumeš? Ja. In pol me dela, jejte zdravo, čim več vlaknin, ugibajte se pač redno. Dobro, kaj pa delam cele dneve, razumeš? Mislim, ne, ni, sploh neka pozornosti. In potem, dokler ni videla, da sem že malo jezna, ne, tam, pol pa, ja, dobro, vas bomo dali še na neke dodatne preiskave, ne, mislim. Ja, kolitis ni kar tako, ne. Ja, ni, pač, ne, se to je problem, ne. To je pač pri kolitisu, v bistvu je avtoimuna bolezen. Ja, avtoimuna bolezen, v bistvu ti telo samo pod nekim stresom, oziroma nekaj, ki ti izove. Ja. In pole
se lahko malo ti več poveš o tega, samo v bistvu no, poleti razpoke ratejo. Marsikaj rata, pride tudi pole lahko do ti rakavih poči, obolenj, ja, ne, ti ne poči, samo to. črevo, Ja. rakava obolenja, Ja. pač ni kar tako, ne? Ja, ne, ni enostavno v bistvu. Ne. Ja. Mislim, pri meni je bilo tudi ugotovljeno, recimo še 2 avtoimuni bolezni. Ne. Mislim, oziroma ena, ne, da ne bom pretiravala. To je recimo bolezen hladnih aglutininov. Ne vem, če si ga slišal. Še sama nisem ful izobražena o tem, ampak ok. V bistvu, ko pade temperatura ozračja pod toliko stopinj, Okay. se v bistvu telo začne avtoimuna bolezen napadati samo sebe in v bistvu dejansko si bolan. Nisi bolan, ko imaš virozo in to, ampak jaz recimo sem se čez zimo počutila ful slabo, ne. Taka, kot sem ti prej rekla, recimo brez energije in to. Počutila sem se, kot da bom, ne vem, imela gripo recimo, ampak ni bilo noč, ne. In ko sem bila na tej hematološki kliniki, so mi pač to ugotovili, recimo, ne. To je ena izmed avtoimunih bolezni, ki je v bistvu dodatek ulceroznemu kolitisu, ki me niso še priznali v bistvu. Ne, tako da ja. In pole, kaj vidiš, da recimo največ vpliva na kolitis? Prehrana, še kaj druga? V bistvu tako, ja, Ali prehrana stres? in stres, Stres. oboje skupaj, tako, pač prehrana itak, ne. Sicer, jaz sem, bi rekel, moj zdravstveni fenomen. Ja, resno. Ker recimo imam pač ta histaminsko intoleranco. Pač si slišal, verjetno že za histamin. Tudi mene histamini. No. Mi ne. Čokolada. Ne. Ja, ne Mislim, jem ja, več. jaz smo tudi fuljenih teh prehranskih intoleranc in to, Ja. in histamini tudi Histamin je ena. jih nedoro prenašam. In Meni se zdi ful velik problem v bistvu. Ne vem, kako pač ti povedati. povsod je. Ja, to. Mislim, kuso, ne vem, neke salame, bulko je zorjeno, Ja, več grozno, histamina ja. ima Pa noter. tudi recimo A pa ribe, ne? Ja, ribe, Že čokolada. karkoli, ne, v Ja, bistvu. Pa tudi pole v konzervah, ne, Ja, histamini. jaz recimo tega sploh ne jem dejansko, kar je, v bistvu bi se rekla, vsi kuham, ne, pač, ne. Tudi recimo paradižnik ima dosti histamina noter. Sicer je tako, da enim odreagira telo tako, enim tako, ne, pač ti lahko boš pojedel, jaz ga ne bom mogla, razumeš, ne, je pač ful tako. Ja. In recimo tudi to, ne, jaz nisem znala v bistvu pol se orientirati, kaj jaz lahko jem, kaj ne smem, kako, veš, histamin, ta laktozna intoleranca, sum na neko vnetje črevesja, kaj ne jem. Ja, ker naenkrat ne veš, kje jaz. Ne veš, kaj jaz dejansko, ne. In sem prestala na piščancu in brokoliju, mislim, halo, ne, pač, tako da... Ja, pole rata pa drug problem, ker kar naenkrat restrikcija hrane, Ja, nimaš saj to sem vitaminov, jaz mineralov naredila. in to, ne? Ja. In kar naenkrat pole telo ne Ja. dobi vse, kar rabi. Ne, itak da ne. To sem jaz takrat naredila dejansko, ker nisem vedela, veš, noben mi ni znal pomagati. Zdravniki so mi rekli, ja, probajte, ne, probaj to, probaj uno. Veš, to ni od danes do jutri, to Ja, ja. traja, ne. Ti ne moreš vsak dan probavati neko hrano, ne. Mislim, jo probaš, ampak ne veš, kako bo odreagirala. Ker tudi intoleranca se ne kaže, recimo, od zdaj do potem. To lahko 3 dni drži v telesu, ne. Ja. Je zakasnitvijo, ne. Zakasnitev, ja. Se Ja. to je največji problem pri intolerancah. Tudi jaz recimo Ja. lahko povem, ne vem, čokolado, včeraj sem Ja. recimo jedel čokolado, Ja. danes sem šel v red, Ja, imam, jutra verjetno boš. jutre mi bo, ne. Ja, saj In je to. tisto, kar prije čez 2-3 dni, ne. Ja, ker dejansko sploh ne veš, kje si Ja. potem. Ne? Ker enkrat lahko ješ vse, ker naenkrat pa Ja. ne. In je tudi ful odvisno od stresa. Recimo zadnjič sem videl na socialnih. Se včasih je fajn, da malo več scrollaš po Instagramu, TikToku, ker zveš fuljenih informacij, včasih. Ampak zadnjič je en govoril en zdravnik, da v bistvu je na intolerance pa na mobilnost črevesja tudi ful vplivajo nevrotransmitorji, serotonin, GABA, dopamin in to. Itak ti, če si pole pod stresom, Ja. produciraš manj serotonina, manj gabe in v bistvu se ti Ja, pole vpliva počasi, bolj počasi se ti hrana premika skozi črevesje, telo ima več težav s tem in tu še poslabša vse. Ja, Ne? In itak, rata začaran ja. krog, ne? Zaradi tega, ker se ti poslabša, si ti pod več stresa, imaš manj Ja. teh nevrotransmitorjev, kar je še slabše, veš. Jaz sem zdaj povem, recimo ti greš do zdravnika in mu to poveš, ti bo rekel, da si naumen Ja. dejansko, ker noben tega ne povezuje skupaj. Ja, se to je, ne. ja. Pač ni pri nas je ali je to ali je uno, ali je stres ali je hrana, pač ni neke povezave med vsem tem. Ne. To v Ja, ni bistvu sam holistično. prideš ne. do tega. Ne. Ja, ni holistično, Ja, ni, potem se ne. gleda samo, Ja. samo tisto, ne. Ne, si to je, ja. Kar je malo škoda. Ne. Ja, mislim, tudi tako, ko mi reče, ja, zdrava prehrana. Ne? Kaj je zdaj zdrava prehrana? Mislim,
eno je, razumeš, kar označujejo na splošno, ne, pač po teh lestvicah, ne, zdrava prehrana, sadje, zelenjava, pa toliko tega, pa toliko hidratov, pa ne vem čega. Pa jaz tega sploh ne smem jesti. Ja. Razumeš? Lahko Točno zate to, ne. zdrava prehrana, to je splošno, ne? A pa Ampak recimo, zame je tisto ja, slaba hrana. Točno to, ne. A pa recimo pri avtoimunih boleznih, sploh recimo Kronova pa kolitis, ne, pomagajo tudi v bistvu, kdaj pomagajo, kadar nič druga ne dela, da greš v neko ekstremistično dieto, ekstremistično pod narekovaj, recimo kakšna restriktivna keto dieta, a pa recimo karnivor dieta, če si slišala. Tu v bistvu samo mesojeda je dieta. In kadar To je ti, zame. dejansko, in kadar ti umakneš vse vlaknine proč, se ti v bistvu potem črevo umiri in izgine, da Vidiš, zdaj, izginejo. si to rekel, ne? Jaz Izginejo težave z kolitisom, No, to, lahko, Crohnovim to in pa bi ne. lahko že verjela, pač Ja. nimam prav une izkušnje, ampak kaj je bilo pri meni? Ja, čim več vlaknin, ne? Ja. Kao, čim več vlaknin je, da bo šlo lepo naprej, ne vem kaj, ne? Ampak dejansko meni to ni bilo v redu. In ko sem potem umaknila nekaj časa, sem videla, da v bistvu se prav drugače obnaša. Ja. Ne? Ja, recimo, jaz sem pred leti ful spremljal to karnivor dieto, zaradi tega, ker sem videl, da tudi meni je ful pomagala. Takrat sem imel še več težav z utrujenostjo, tudi duševnim zdravjem, prebavo in to. In sem videl, da tudi mene pomagalo. In recimo, hor na internetu je ful velika baza anekdot, pač od ljudi, ne, kako jim je poleg ta mesojeda dieta pozdravila te težave. Ne. Zato je moj mož tako zdrav. Dejansko. Ja. Ampak tako zanimivo, ne, recimo, kako ne, izven paradigmo. Ja, okay, če imaš težave s prebavo, imaš več vlaknin, več tega. Ja, v bistvu, To ni tako. kdaj ni tako, vse v večini primerov Pa je, tudi- ampak kdaj pa ni tako. Ne? Ja, pa tudi recimo, ne vem, rečejo, ja, jej zelenjavo, ne. Pa jaz dejansko, če jem surovo zelenjavo, to je zame katastrofa, ne, mislim, pa je zdravo. Pa je zdravo. Pa ne. ni, ne, mislim, zame ni. V bistvu surova zelenjava, ful težko je prebaviti. prebaviti ne. je Je bojiš ne poleg moreš, kuhana, ne. Ja. kuhana zelenjava. Pa še to ne vsa spet, ne. Mislim, ne veš, kje si dejansko. Točno to, ne. Poleg, ja, z raznim raziskovanjem, ne. Ja, Pa jaz sem recimo, imela ja. cerealiste, mislim, res, pač, ok, 3 dni sem jedla eno in isto, sem videla, ok, je v redu, se pravi, to lahko jem. Potem sem šla druge 3 dni, pač še nekaj dodati noter, pa sem videla, mislim, jaz sem bila zgubljena, vidiš potem, zakaj sem bila v takem stresu. Ja, verjamem, ne. Mislim, eno z drugim, ne, pa tudi recimo, pa se to si tudi ti, lih zdaj en dan sem videla, da si objavil, ne, da v bistvu te avtoimune bolezni, kronična vnetja in to, da v bistvu vpliva tudi na stres, v bistvu, oziroma na psiho, ne. Ja. Pa dejansko je to res, ne. Ja, v bistvu, ja, zdaj, ko smo promocija prejšnjega podcasta na no. duševno zdravje, v bistvu, No, kako to, pole ja, ja. prehrane in vnetje vplivajo Ja, na ja, duševno to je, zdravje. Ne. to je. Ja. Ko v bistvu ustvarjajo v telesu stresni odziv, stresni Ja, odziv vnetje, pole ne, vnetje. mislim, Ja. ja. V bistvu stres pole poslabša psiho. Ja, ne. pa se že tako, ko pomislim, recimo, ne vem, mene me ful napihne, pač, ko se to zgodi, ne. To izgledam, kot da sem v 8. mesecu, dejansko. Tudi jaz. Ja. To je grozno, mislim, mene me to prav, veš kaj mi dela noter? Ne zato, ker tako zgledam, ampak ker, ne vem, me boli, me napihuje, ne, vse pač neki uni dejavniki so, ki te prav znervira dejansko. Ja, ko v bistvu prebava, pa itak z Ja, možgani itak je povezana, povezano, ne, prek so drugi vagusnega, možgani, ja, ne, pač, prek vagusnega ja. živca. Tako da, če je tle od spodaj vse napihnjeno, pa ja. tudi tle hor boš v Ja, oblaku, ne. ja. Tako da je kar taka. Čeprav zdaj, ko smo leh to omenili, ne, veš, ne vem, ko sem prvič recimo šla do zdravnice, takrat, ja, sigurno je stres, ne. Pač problem za moje črevesje, kao, ne. Ni problem črevesja, ampak je stres, ne, ker so drugi možgani, to mi je rekla, ne. Pa spet ni zmeram tako, razumeš, ne. Ni samo stres problem, lahko je tukaj problem, razumeš, pa gre potem, Tisto ustvarja Ne, pole stres in tisto rata ne, pole stres. lahko začne ja, tu, lahko pa tu, ne, mislim, Ja, ja. tako da ja. Ja, tu pa odkriješ, pole, mislim, skozi uradno medicino tega ne boš odkril, ne, ampak pole z raziskovanjem, ne, odkriješ Ja, v pole bistvu te stvari. sam. ne. Sej, Ja. dejansko, če hočeš kaj narediti na tem, moraš sam na koncu. Pač, ok, oni ti dajo neko smernico, ne, recimo, ugotoviš, kaj je s tabo narobe in potem raziskuješ naprej. in prideš do stvari. Ja, Ja. tako da. Ja, recimo, mene ful zanima ta funkcionalna medicina, ki se ukvarja prav s tem, ne, kako priti do root cause, se pravi tega vzroka, ki je od spodaj, ne, in poleg kaj narediti Kaj okrog narediti, tega. da ne. prideš, ja. Prehrana, lifestyle, dopolnila. Recimo zdaj, ko smo še pri avtoimunih, ne, zadnjič,
ko si videla, da sem šel v Soču zdaj po zemlji, ne, se rekla, ki delaš, ne. Ampak recimo Wim Hof, veš, Vem. on ful govori o tem. Jaz ga ful občudujem. Ne. Pač recimo dihalne tehnike, mrzle stvari, se pravi mrzli tuš, ledene kopeli in take stvari, savne, tu v bistvu ustvarjajo dober stres in poleg tu zavre avtoimuna obolenja. Zaradi tega, ker telo se pole ne bori samo sabo, ampak se bori s tem stresom. Ja, sej ti kar. Pač ti se kar Mislim, bori. tako nisem zdaj hotel se pohvaliti. Ne, se upam, da ni tako izpadlo. Ampak recimo tudi... Sej, to je dejansko v redu, mislim, se ful strinjam s tem. Samo veš, le moraš spet imeti nek da narediš uni korak, ne, pač jaz zdaj v mrzlo Sočo. Mislim, zdaj, ko si omenila, da imaš tu avtoimuno, verjetno tudi ni dobro za tebe, ne, ker se podhladiš, pa se tudi recimo masaža, ne, pri avtoimuni bolezni, ko je, ne vem, recimo ulcerozni kolitis, Crohnova ali pa tako, tudi ne dobro vpliva, recimo, ker če je nek zagon, ne, v bistvu ti ne delaš dobro takrat, ne, ker itak se masira pač tudi vse, ne, pač gre limfna tekočina se pač sprošča naprej lepo, ne, in to, ampak ti ne pripomoreš temu v bistvu, ne. V bistvu se tepe, ne, dejansko, ne. To je isto kot recimo pri tej maderoterapiji, se izvaja, ne vem, na 2 dni, zaradi tega, ker telo se mora v tolikem času pač postaviti na svoje mesto. Ne moreš ti recimo drugi dan, ne vem, ti dam primer, čez 24 ur ali pa 12 ur, kakorkoli, spet to delati, ker ti v bistvu takrat, ne vem, rečeš imunskemu sistemu, da zdaj pa čisti, ne, zdaj delaj, ne. Ja, takrat poteka regeneracija v bistvu. Ti potem začneš še bolj drsati gor po njem, razumeš, to ne moreš delati, ne. Ja, rabiš tudi zadosti regeneracije, glede na stimulus. V bistvu stimulus je tak stres, pa se mora telo obnoviti potem. In to je isto pri temu, ne, pač tako. Zanimivo. Top. Evo, zdaj smo dobro urco, vedno smo malo omejeni s cajtom, tako da lahko gremo počas k zaključku. Vse veš, zdaj na konci imamo za vsaka hosta 2 vprašanje, ki so direkt vezane na tematiko podcasta. Kaj zate pomeni dobro počutje in 3 nasveti za več dobrega počutja? Zame pomeni, kaj pomeni dobro počutje. To je v bistvu ful tako, jaz imam ful širok pogled na to. Eno so pač neke materialne stvari, ne vem, ti dam primer, recimo si grem kupiti, ne vem, zdaj bo zvenelo ful neumno, ne, ampak ne vem, si grem kupiti suši recimo, pač hrana recimo, ne, mi da neko zadovoljstvo, ne, pač se dobro počutim takrat, ker pač uživam v tem, ne, ampak to so one materialne stvari, ne, so pa stvari, ne vem, kako bi ti povedala, če pogledam okolico, se pravi, da je, ne vem, moj otrok zdrav, da pač nekako funkcioniramo kot družina, recimo, če gledam pač, ne. Da preživim dneve, ne, mislim tako, ne vem, da imam hrano na mizi, tako, pač to so take stvari. Da se pa prav jaz osebno dobro počutim, recimo, oziroma, da se imam dokaj v redu, pač neke osebne stvari so to, da zjutraj ostanem, da imam mojo rutino, se pravi, da ostanem ob eni in isti uri, pač to je meni okej, da spijem kavo v miru, da imam svoj, ne, čas, da grem na sprehod, da se pač odklopim od vsega, ker pač takrat se ful sprostim in takrat se dobro počutim. In da uživam v bistvu tistem, kar delam. Recimo, ne vem, ko zdaj masaže in to, pač jaz v tem ful uživam, ne, in se pač nasplošno potem dobro počutim zaradi tega, ne. Tako da, ja. Top. Ja. 3 nasveti? Ti moram dati še 3 nasveti. Ja, oziroma se si jih že skoraj dala, ne? Ja. Ne vem, to je pač tako ful odvisno. Itak vsak posameznik je drugačen, ne. Jaz mislim tako, se pravi, da prvo moraš biti zadovoljen sam s sabo. Se pravi, če si ti zadovoljen s sabo, boš se tudi dobro počutil. Ne govorim 100%, ampak to je en delček tega, ne. Ne pač vizualno, govorim, ne vem, da spremeš svoje napake, svoje prednosti, slabosti, pač vse, ne. Da si na nekem unem. Potem recimo, pač da probaš se posvetiti samemu sebi, ne samo drugim, ker vedno več ljudi se mi zdi samo daje, ne, in pač mislim, sebe pusti tam nekje, ne. Pač to in kaj sem, ne vem, nek nasvet ima, ne vem, čim bolj uživati življenje, pač ne razmišljati samo.
Evo, super, zdaj lahko še deliš, kje te lahko ljudje spremljajo, oziroma kaj lahko pridejo na masažo in tako. Ne povem. Ne, na Instagramu pač je ta sprostitev črtica spodaj, Jui z Y. Ja, vidiš, tu sem te pozval vprašati, kaj pomeni beseda Ne Jui. zdaj me sprašavati, ker navijem. Navijaš. Toliko krat sem že pogledala, mislim, jaz sem šla v bistvu dejansko gledati nek pomen, ne, pač za to. In pa sem to zbrala in še zdaj ne vem, zakaj sem zbrala. Si moraš misliti, če zdaj me je pravuno, ne me sprašavati takih stvari. Tako pač je. Kratko, enostavno. Sprostitev Jui. Ja, in, Ju, ne? Jui. Po kitajsko. Sprostitev Jui, ja, in drugače pa delam v bistvu v Studio 80 Beauty Lab, tle v Gorici, tako da tudi tam me lahko najdete. Tako da. Pejte na obrazno masažo, ful dobro, garantiramo. Ti že veš. Ja, tako. Evo, tako da hvala Karin, super pogovor. Hvala tebi. Pridem še. Še? No, super, evo, zmenjeno. Drugi del. Ja, drugi del, ja. Drugi del, part one, part two. Tako da hvala vsem za poslušanje, gledanje, upamo, da vam je bil zanimiv pogovor in se vidimo naslednjič. Čau. It's a wrap!